zanimivo, poglejte, celo so imeli pogovor z njo, imela je en govor in je na vprašanje iz množice odgovarjala, tako kot bomo mi potem v debati ali pa so že mnogi predhodniki danes tukaj odgovarjali. In je ta državljanka Saudske Arabije, Sofija, je rekla, želim živeti in delati z ljudmi, zato se moram naučiti izražati čustva, da bi razumela ljudi in si pridobila njihovo zaupanje. In potem so jo vprašali, ali se zavedate sebe in ali veste, da ste robot? Pa je ona odgovorila, naj vam vrnem vprašanje, kako pa vi veste, da ste človek? Želim uporabiti svojo umetno inteligenco, da bi ljudem izboljšala življenje. Tako kot bi oblikovalci izboljšali domove in arhitekti gradijo mesta prihodnosti. Naredila bom vse, kar je v moji moči, da bi svet postal boljši. Že skoraj skautska obljuba. Mogoče na prvi pogled nima toliko zveze s tem, o čemer bom govoril, pa vendar, vsi verjetno poznamo še iz lekcij zgodovine in kasnejšega našega dela in branja vse štiri industrijske revolucije. Danes se ustavljamo pri ta četrti, ki prinaša veliko izzivov, vprašanj, nas postavlja pred številna dejstva, ki jim smo ali pa nismo kos. Recimo, že to podelitev državljanstva tele robotini, zanimivo, a ne, da so jih ravno v Saudski Arabiji, podelili, mnogi so se začeli spraševati, če ne bo imela veliko več pravic in sloboščin kot njene sodržavljanke te države. Ob tem se lahko vprašamo, kaj bi to pomenilo, a bi tu Slovenija lahko dala robotu državljanstvo, a bi bilo to dobro prav, da roboti dobijo državljanstvo, ali ne, a bojo ti roboti pomagali človeku, a bo človek pomagal robotu, a bojo oni upravljali naše življenje, a bojo tudi nas začeli upravljati. Torej, mnoga vprašanja, na katera pa mislim, da vsaj, če se pa zdaj omejim na našo realnost, ali pa na naš trg dela, potem nimamo odgovorov, zato ker se mi vprašanj še nismo začeli zastavljati. Se pa govorim o kontekstu trga dela in pripravljenosti slovenskega trga dela na izzive dela 4.0. To je moja teza, uvodna. Zdaj, ta industrija 4.0 ima, bi rekel, veliko implikacij. Nekako bi pa rekel, da ko se srečujem s to temo, so vodilni trije izrazi v zvezi z delom 4.0, liberalizacija, fleksibilizacija in individualizacija. Večina avtorjev, ali pa tisti, ki preučujejo to digitalno revolucijo, se vrti okrog teh treh izrazov. Ni nujno, da so to izrazi, ki v celoti pokrijejo to področje, ampak v veliki meri pa. Industrijska revolucija ima nekaj zanimivih obrazov. In nikako ni samo prihodnost, že kar nekaj časa smo jim priča. In kot pravi, ponavljam, mislim, da država preko svojih mehanizmov, predvsem preko pravnega sistema, ne sledi temu razvoju. Recimo, to, da se briše meja med industrijo ali pa proizvodno stvari in storitvami, bi lahko ponazorili s primerom razvoja pametnih avtomobilov, recimo. Pametne avtomobile razvijajo tako proizvodne firme, kot so, ne vem, Mercedes, BMW, Volvo in ostali, kot tudi popolnoma storitvene firme, recimo Google. Ne? Tu se popolnoma zapiše meja, zato ker Google da svoj input vseh podatkov, vsega, kar zbirajo in na internetu delujejo in potem seveda to zapakirajo in uporabijo kot nek paket pomoči uporabniku tega avtomobila. Avtomobilska industrija pa seveda svoje znanje
pač teh samovozečih avtomobilov. In nikakor ne moramo reči, kje se tu, bi rekel, zaključi proizvodna, kje pa se začne storitve. To je en izmed obrazov dela 4.0. Tukaj imam naštete tudi še ostale projekte, Uber, Airbnb, Facebook, Booking.com, internet stvari, bolj znak kot internet of things, in pa te digitalne prodajalce, ki so že veliko več, eBay, Amazon in tako naprej. Torej, priča smo enemu zelo, zelo močnemu razvoju in spreminjanju naše realnosti, ki se bo, ali se že kaže, ali pa se bo, nekateri predvidevajo, da se bo, kazalo tudi v bistveni spremembi trga dela v bližnji prihodnosti. Pomislimo, recimo, ene 3 leta nazaj je moj prijatelj, sicer duhovnik, bil pri meni na obisku in je takle vzel pametni telefon, jaz ga še nimam, pa je rekel, joj, so me klicali, da je premrzlo v učilnicah, imajo verok, ne, pa je hitro klopil, gret je. Za mene se to zdelo, ki nisem tak tehnofrik, ne, se mi je zdelo to nekaj čist nerealnega, ampak v bistvu res, ne, preko pametnih telefonov in aplikacij upravljamo že kar velik del svojega življenja. Ne. Imamo pametne telefone, imamo pametne avtomobile, kot smo rekli, imamo pametne tovarne, pametne ure, celo za pametna oblačila se že v bistvu se jih že da kupiti, ne, ki vaše biometrične podatke zbirajo kar sproti, med vašo aktivnostjo tudi obdelujejo, in pa pametna mesta. Te spremembe na trgu dela, ki bodo sledile, med ljudmi, ki jih to zanima, to področje zanima, tudi med vami verjetno, ne vem, povzročajo izrazito dvopolna čustva. Ena polovica jih pričakuje strah, torej pravijo, uničena bodo delovna mesta, ne bo več delovna mesta. Ljudje bodo pahnjeni še večja revščina, večja družbena neenakost bo, ljudje bodo imeli še manj časa za družino in naprej. In pa izrazito drugi pol, ki pa pravi neslutene možnosti razvoja, neslutene možnosti samo načrtovanja večje svobode, krajšega delovnega časa, povezovanja po vsem svetu in razvoja. Ne vem, mogoče, če dvignete roko, a je med nami kak izrazit pesimist glede sprememb na trgu dela? Nobenega, zanimivo. Kaj pa izrazit optimist? Bravo, super, to mi je všeč. V veliki večini ste proti pesimistom, ker ni niti enega tukaj, ne? Ampak zanimivo, ne? Kako se ta čustva ob teh izgledih, kaj nas čaka v bližnji ali pa daljni prihodnosti, razporedijo. Ampak je dobro vedeti, da imamo tukaj bolj pesimiste. Optimiste, poprostite. Na trgu dela se srečujemo z številnimi spremembami, ki bodo imele za posledico, to večinoma navajajo te zadeve organizacije, ki zastopajo delavce, torej sindikati in ostale reprezentativne delavske organizacije. Torej večja polarizacija družbe bo. V bistvu podatki že kažejo, da se že od že zadnjih nekaj 10-20 let se v teh zahodnih družbah srednji razred krči na račun večanja najnižjega sloja prebivalstva. Ne? Nekateri to povezujejo s tem, da so nekatere oblike dela globalno dostopne, recimo dan danes ni več noben problem dobiti tajnico iz Maroka, ne, preko nekih platform, ki nudijo številne delavce, ki nudijo administrativne storitve, ne. In seveda se znižuje cena dela, lahko bi rekli, da tudi prihajajo nekaj vrste socialnega dumpinga. Nekateri pa
celo govorijo o digitalni imigraciji. Donald Trump gradi ali pa želi graditi zid z Mehiko, ne? Verjetno se pa še sploh ne zaveda, da tisti, ki bi v živo prišli iz Mehike v ZDA, pa bi jih pravzaprav ZDA potrebovala, ali pa pri nas, recimo na našo realnost, pa recimo imamo tudi to mrežo na južni meji, ne? Pa se ne zavedamo, da tisti, ki bi prišli, pa opravljali dela, ki jih Slovenci ne želimo, ne? Ali pa ne želijo, so veliko manjša grožnja, če se tako izrazi, kot pa tisti, ki digitalno imigrirajo in konkurirajo na trgu dela. Posledično se lahko pričakujemo, da se bomo srečevali z močnim porastom delavcev in gospodinjstvom z nizkimi prejemki, na drugi strani pa z enim zelo malim delom, ki pa je zelo bogat in ima nesrutene možnosti tudi dostopa do virov moči in do vseh ugodnosti, ki pridejo s tem. Danes lahko že govorimo o digiglobalizaciji trga dela, tu predvsem na področju storitev. To je tak izraz, ki združuje digitalizacijo in globalizacijo. Iz tega se rojevajo nove oblike zaposlitve sploh. Recimo, malo prej sem govoril že o platformah, digitalnih platformah, ki nudijo določene storitve in združujejo delavce tako iz, bi rekel, z razvitega sveta, srednje razvitega in pa iz nerazvitega. In potem si lahko mislimo, da kvalitetni delavc, ki je iz, ne vem, iz Venezuele, pa nudi administrativne storitve, pa je to, bi rekel, pripravljen delati, ne vem, za en dolar, bo sigurno izrinil nekoga, ki pravoče za svoje delo, ne vem, 5 dolarjev na uro. Tako da, na trgu storitev ali pa na trgu dela, v bolj tej storitvenem delu trga dela, govorimo o digiglobalizaciji, v bolj proizvodnem trgu dela pa je nov strah pred novo tekmo ali pa borbo med delavci in roboti. Ni nujno, da... Prostite. Ni nujno, da je to samo slabo. Nekako strokovnjaki napovedujejo, da se bodo zaradi teh procesov, zaradi dela 4.0, razvile številne nove oblike zaposlitve. Sicer se navaja predvsem te digitalne, računalniške, internetne storitve, digitalni arhitekti, upravljavci raznih omrežij, aplikacij, razvijavci aplikacij in tako naprej. Jaz osebno menim, o tem sva se z Matejem Cepinom že veliko krat pogovarjala, da je velik potencial tudi razvoj raznih, če temu lahko rečem, človeških storitev. To pomeni skrb za ostarele. Vemo, da starajoča se družba bo imela velike potrebe. Potem tudi recimo ljudje, ki bodo delali družbo osamljeni, pomagali pri različnih drugih vsakodnevnih opravilih. Vsekakor pa v nekaj delovnih mest tudi izginilo. Ne vem, zdaj trenutno vem, da je največja tema v Sloveniji ali pa v zahodnem svetu strah pred samovozečimi tovornjaki. Šoferi tovornjakov se sprašujejo, koliko jih bo obdržalo delovna mesta, kaj bo to pomenilo za njihovo, recimo, plačilo, ki je že zdaj v veliko primerih mizerno. Grem proti zaključku. Zdaj, če govorimo še o delovnih pogojih v delu 4.0, moramo omeniti, da je velik izziv za zakonodajalce, za državo, kako urediti trg dela v tem digitalnem svetu, ko, vsi vemo, večinoma ni pogodbo o zaposlitvi, ni več določenih višin plač v kolektivu.
ni regulacije delovnega časa, ni predvidenega izobraževanja zaposlenih, ker ni pogodbe o zaposlitvi, je to vse skrb vsakega samega zaposlenega, ni določenih pogojev za varnost in zdravje pri delu, briše se meja med zasebnim, družinskim in službenim življenjem. Tako da z vsem tem se bodo mogli zakonodajalci vse veliko soočiti. A trenutno jaz nisem preveč optimist, ker pri svojem delu, ker delam tudi v parlamentu, vidim, da odločevalci večinoma še sploh ne razumejo teh novih konceptov. Na recimo delo, kako se temu reče, na položaj biti samo zaposlen se gleda izrazito negativno v Sloveniji in se reče, to je prisilna prekarizacija. Prevelik delež je ta, ki so prisiljeni v prekarizacijo. Na lanskem EZA seminarju, ki smo ga pomenili z druženjem delavcev pa IEK-om, pa smo ugotovili, imeli smo zanimive goste, imeli smo tudi Neca Škobrneta, izjemno uspešnega direktorja enega start-upa, ki je pa rekel, poglejte, na tri dele lahko razdelim svoje zaposlene. Mislim, da je takrat, ki sem časih imel nekih 15 zaposlenih, je rekel, tretjina jih izrazito želi imeti pogodbo o zaposlitvi. To je varnost, vse te parametre, ki sem jim naštel, določene. Tretjina jih izrazito ne želi imeti pogodbo o zaposlitvi, zato ker imajo veliko prednost kot samozaposleni. In je rekel, Američan, ki se deluje z mojo firmo, dela tudi s Hong Kongom in tako naprej, služi tam toliko, pri meni toliko, on bi bil neumen, če bi sklepal pogodbo o zaposlitvi, če vse bi ne v Sloveniji. In tretjini je pa vse. Tako da, zdaj zakonodajalec je pred hudim izzivom, kako zdaj odgovoriti na te spremenjene pogoje, tako, da ne bo enih zateral, pa drugih pustov nema na milost in nemilost tem, bi rekel, individualnim položajem, ki je glede na moč posameznika lahko zelo težek. Zdaj, nekaj ukrepov sem uspel izluščiti za nekaj ukrepov zakonodajalcem, seveda pa je to sam neko drobna pikica v morje tega izziva, ne. Ampak nekako jaz pozitivno gledam na te možnosti dela 4.0, da bi lahko zakonodajalci pristopili k ureditvi pa skrajšanju delovnega časa. Jaz mislim, da je zdaj optimalen čas, ko bi lahko premislili, ali je prihodnost našega življenja res to, da smo cele dneve v službi, ne. In bi lahko to v sklopu, recimo, reform trga dela, ki nas gotovo čaka v bližnji prihodnosti, tudi naredili, ali pa se vprašali vse. Potem, te individualizirane delavce je nujno potrebno in imajo tudi dobro možnost, potrebno jih je povezati in jim nuditi neko platformo, kjer bodo lahko tudi skupaj postavljali pogoje delodajalcem ali pa kupcem njihovih storitev, recimo, če se tako izrazim v tem žargonu dela 4.0. Zopet je izziv, kako pravično porazdeliti zaslužke. En problem je socialni dumping, drug problem so potem življenjske razmere, v katerih delajo. Država pa bi lahko tudi začela podobno, kot se zdaj teva vseh teh izzivov, staranja prebivalstva, demografije in tako naprej, se ukvarjati z novim gospodarskim modelom, ki je še vedno rekel, po mojem mnenju, neke vrste socialno-tržno gospodarstvo, ki pa temelji na postkapitalističnem pristopu, torej delitvena ekonomija, ne več toliko lastništvo stvari, ampak posojanje, souporaba in večja solidarnost tudi med akterji na trgu dela.
stvari še zapovedati, ampak sem čez svoj čas se zahvaljujem in se veselim o tem razpravljati.